močen val 127 metrov v današnjih kvalifikacijah, ima pa odlične pogoje. Poglejte, skočiti bi moral čez 140 metrov za prevzem vodstva, kar je prav gotovo sposoben. Ja. V finalu bo to, da Zajca ni premagal. Zajc ima zaenkrat ogromno prednost. Včeraj je po prvi seriji vodil Eisenbichler za 138 metri. Timi Zajc pa meter daljši danes. Še 10 tekmovalcev je pred nami v tej prvi seriji v Lillehammerju. Aschenwald trenutno na 6. mestu. Zaostal je tudi za Jelerjem, ki še vedno odličen četrti.